Lepo pozdravljeni v posavskem obzorniku, ki je tokrat prepleten tako s poletnim, kot tudi zgodnje jesenskim utripom iz posavskih občin. Posavske občine so za svoje občinske praznike izbrale dogodke, vezane na obdobje druge svetovne vojne in takratni osvobodilni boj. Tudi Radeška, kjer se na slavnostni dan občine spominjajo vrnitve izgnancev. Tokratne slavnostne seje občinskega sveta se je udeležil tudi predsednik republike Borut Pahor. Praznovanje se je začelo v športno-rekreacijskem parku Savus, ki sta ga župan Tomaž Režun in predsednik države Borut Pahor predala v uporabo občanom, navdušenim nad takšno urejenostjo savskega nabrežja. Zelo lepo, jaz sem zelo ponosna in otroke imam namreč zelo rada in rabimo to, rabimo igrališče in športno. Mislim, da bo veliko pomenila Radečanom, pa to hodijo tukaj že na sprehode, pa to pa se bojo še malo otroci imeli za igrati. Občina je športni park uredila izključno s proračunskimi sredstvi in je s tem obogatila učno pot Savus. Ta tematska pot, ta učna pot Savus je obljudena bila že brez tega centra. Pa vendarle je to ena pika na i, eno dodatek, kjer se lahko združuje tako mladi kot starejši vse generacije in kjer, kadar imaš na razpolago prosti čas, lahko otroka spustiš, da se druži z vrstniki, ti lahko poklepdaš so občanom, preživiš trenutek sam seboj morda, ali pa izmeriš svoje moči. Jaz ocenjujem, da je to ena pomembna pridobitev za to našo učno pot Savus in smo vsi zelo veseli, da nam je uspelo. V Zavodu za gozdove so zadovoljni, da so v tem projektu uporabili avtohtone drevesne vrste, kar ni vedno in povsod upoštevano. Tukaj pa lahko bomo videli vrbo žalujko, ki je bila nekoč v Radečah nekaj posebenega. Evo, tukaj jih zopet imamo. Potem imamo tukaj jevšo, avtohtona tukaj, kaj bi pač je drevo, ki raste na vodnem obvodi, na brežinah in pa seveda češno. A ne? Skratka, tudi to bomo lahko tukaj videli, ne nazadnje pa je to važno, da vse to gre v sklop celotne zgodbe te učne poti tukaj Savosa. To se mi zdi še največ pomembno. Radeškemu kulturno-turistično-rekreacijskemu centru sorodno dejavnost imajo v podobnem centru v Murski Soboti, s katerim bodo skušali priti do evropskega denarja. Prepoznavamo, da je rekreacija pomembna za zdravje človeka in samo zdrav človek je lahko ploden sooblikovalec lokalnega življenja. Ker so pred nami novi razpisi, ki obetajo sredstva, ki bojo namenjena tudi za ta namen, smo se danes zbrali, da ob otvoritvi tega dogodka morda zastavimo kake nove skupne cilje, nove projekte, da se v prihodnih letih lahko kaj podobnega zopet zgodi. Tematska pot Savus pelje do ene najlepših ribiških stez v Radečah, kjer je bilo že več mednarodnih tekmovanj. Imamo v načrtu eno lepo stvar, ne upam pa si napovedati kdaj, tako da zaključimo to našo traso ribiško, to našo učno pot Savus. Radi bi naredili neko ribiško vas in to bi znala biti ena lepa stvar in lepa reč v naslednjih letih. Predsednik države je ob čestitkah za dosežke ob 21-letni samostojnosti občine, ki je bila predtem krajevna skupnost Laškega, izpostavil, da ste župani, občinski svet, lokalne skupnosti nasploh ogromno, nenadomestljivo veliko prispevali k temu, da je danes Slovenija tako urejena in ne samo lepa kot je. Bodimo v njej združeni in nerazklani, je poudaril. Slovenci bomo največ naredili zase, če se bomo zavedali, kako je zdaj majhen narod v takih turbulentnih časih, ko so spremembe tako hitre, dinamične, dosti kot tudi nenadzorovane in ne v najbolj varnem okolju pomembno, da pazimo jedno na drugega, da sodelujemo. Tako delujejo v lokalnem okolju, drug ob drugem in za skupnost, za kar so tisti posebej angažirani ob občinskem prazniku nagrajeni. Karateistka Blaška Lamovšek, godbenik Ivo Kašič in Rajko Majhenc iz Zveze združenj šoferjev in avtomehanikov so prejeli radeški srebrnik, županovo priznanje pa športnica Jasmina Keber. Nagrajenci so bili ob svoji nominaciji v glavnem presenečeni, je ob zahvali za to čast v skupnem imenu povedal Rajko Majhenc, ki ni pričakoval, da ga člani njegovega društva tako cenijo. Na ravni države so se začeli šoferi in avtomehaniki povezovati s ciljem prispevati k večji prometni varnosti pred 75 leti. Radeško društvo je le malo mlajše, v njem pa Majhenc že 45 let dejavno deluje. Naše Radeško je staro 65 let, ampak skozi celo dobo se ukvarjamo
z varnosti v cestnem prometu predvsem. In druga naša največja naloga je pa poučevanje, bi rekel, ali pa izobraževanje naših šoferjev, ker se pač današnja zakonodaja tako hitro spreminja, da je treba to promptno slediti, če češ biti v kadru. Spremembe se dogajajo na vseh področjih življenja, tudi v športu, kjer se rojeva krosminton. Trenerka tenisa Jasmina Keber je v 5 letih s svojimi tekmovalnimi dosežki ponesla ime Radeč v svet, zato ji je župan podelil priznanje za posebne zasluge. Upisala je 58 zmag na mednarodnih turnirjih in prvo mesto na jakostni lestvici. V bistvu je to šport, ki je v bistvu neka mešanca med tenisom, skvošem pa badmintonom. Gre se v bistvu pravzaprav zato, da se igra brez mrežice. Žogica je v bistvu podobna tako kot badminton žogica. Lopar je pa tako podobno kot skvoš lopar. No? V bistvu je neka mešanca med vsem. No? Tako da igra se pa na podobnem igrišču kot tenis, ampak brez mreže. Ker gre za zelo mlado panogo, se kljub doseženim rezultatom županovega priznanja ni nadejal. Najbolj vesela sem za kako slike, ker sploh nisem pričakovala, da bom dobila svoj portret z svojo medaljo, tako da sem resno vesela. Avtorja portreta na podelitvi niso posebej izpostavili, tako da ne vemo, ali prihaja iz društva likovnikov Radeče. Slikari so se z razstavom, ki so jo odprli ob občinskem prazniku, odolžili svojemu mestu. Moram reči, da naše mesto Radeče je eno lepših mest. V zadnjem času moram reči, da ni stvari, ki se ne bi dograjevala, izboljševala, tako da ne bi imela kakšne velike kritike. Mogoče mestno jedro, ki pa bo tudi s časom, verjamem, prišlo do pravega dogovora in bomo tudi to uredili, da bo postalo lepo mesto. Sicer pa živimo med hribi, Savo, kar prinaša veliko potencijal, tudi turizem in jaz mislim, da je Radeč eno tako lepo mesto, ki smo ga z 12. tradicionalno likovno kolonijo tudi nekako ovekovečili. Značilnost radeškega občinskega praznovanja je tudi, da hortikulturno društvo oceni najlepše urejena dvorišča hiš in kmetij. V kategoriji hiš so priznanje prejeli Titovškovi z Žebnika, Grosovi z Jagnjenice in Kmetičevi z Prapretna. Pri kmetijah je najvišjo oceno prejela družina Kišek z Močilnega, sledijo Kmetičevi z Svibnega in kmetija Čeč z Čimrna. V Sevniškem zdravstvenem domu in lekarni so poletje, ko je nekoliko manjši pritisk pacientov, izrabili za prenovo prostorov. Potreben investicijski denar zagotavljata sama javna zavoda, lastnik v obeh primerih je to občina, pa obnovo podpira. Zdravstveni dom Sevnica je med najbolj vzdrževanimi javnimi stavbami v občini, saj ga nenehno posodabljajo in širijo nabor storitev za paciente, ki presegajo osnovno zdravstveno varstvo. Ker je bil ob načrtovani spremembi v organizaciji nujne medicinske pomoči Sevnici obljubljen status satelitskega centra, zdaj pripravljajo za takšno dejavnost bolj primerne prostore v pritličju. Predviden rok, torej vsi zaključki morajo biti 15. decembra, vendar se predvideva, kakor vidimo prej. Cena z pogodbena vrednost je 285.524. Brez davka. Denar je privarčeval zdravstveni dom. Pripravili so tudi prostor za ortodonta, ki ga je Ministrstvo za zdravje končno priznalo tudi Sevnici. Do sedaj je bila ta služba le v Krškem. Ministrica za zdravje Milojka Kolar-Celarc je ob odprtju nove telovadnice pri fizioterapiji letos pomladi obljubila, da bo ortodont izbran konec junija, a ni bil. Stvari so se prolongirale do septembra. Naj bi bilo ta razpis končan konec junija, zdaj se je prolongiralo, kar je v škodo naših otrok. Verjamemo, da ne bo zapletov in da čim prej ali zdravstveni dom dobi program in iščemo mi svojega izvajalca ali bo država določila izvajalca. Obrtniki niso zasedli le pritličja zdravstvenega doma, ampak tudi lekarno. Zaradi obnovitvenih del se obratovalni čas lekarne ne spreminja. Zorganizirali smo se tako, da delamo v prizidku lekarne. Za stranke to ne pomeni nič posebno novega, samo malo mogoče več potrpljenja in daljše čakalne dobe kot ponavadi.
Sevniški zdravstveni dom ima svojo enoto še v Krmelju. Varnost obiskovalcev zdravstvene postaje že dolgo ogroža razpadajoč sosednji objekt v lasti podjetja Lisca. Občina je z Lisco končno dosegla sporazum o odkupu objekta. V mesecu septembru se bodo izvajala rušitvena dela, tako da ta kar nevaren objekt, ki je bil neposrednji v bližini te zdravstvene postaje Krmel, se bo izrušila, del bomo izravnalo, imamo pa seveda tudi že načrte za dozidavo zdravstvene postaje Krmel v bodoče. Dobili naj bi predavalnico in še eno ordinacijo, je povedala Tomšičeva. Občina Krško kmetom pomaga s proračunskimi sredstvi za sofinanciranje določenih programov. Letos je zato namenila 133 tisoč evrov. Trajnejša oblika podpore kmetijskim proizvajalcem pa je, da se jim omogoči združevanje razpršenih njiv in travnikov komasacija. Na območju Krškega so pred več kot 30 leti izvedli prvo komasacijo v državi. Doslej so uredili 5 komasacijskih območij, odprto je 6, to je veliki podlog, na enem pa so postopek ustavili zaradi razprti, ki jih je ta sprožil med vaščani. Komasacijsko območje veliki podlog zajema 138 hektarov zemljišč, razdeljenih na 411 parcel s 171 lastniki. Postopek komasacije vodi upravna enota, občina pa je naložbenik. Podlaga za združevanje zemljišč in določitev novih dostopnih poti je elaborat, ki ga naroči občina prek javnega razpisa. Izvajalec vedno mora izdelati po zakonu kmetijskih zemljišči 4 vrste elaboratov. To je elaborat idejne zasnove zemljišč, elaborat vrednotenja zemljišč v komasacijskem skladu, elaborat nove razdelitve, pa še predtem je elaborat seveda obstoječega stanja zemljišč. Znotraj teh elaboratov je pa tudi poseben elaborat bonitete zemljišč. Elaborate v krajevni skupnosti javno razgrnejo in s tem nastopi rok za dajanje pisnih pripomb. Upravna enota za vsako pripombo skliče ustno obravnavo. In maksimalno se res potrudimo vsi, da bi upoštevali te pripombe, tudi v takšni meri, da je potem treba kakšen elaborat dopolniti, spremeniti, zmanjšati površine ali celo povečati. Usklajevanje interesov tolikega števila lastnikov je naporno, ljudje pa z različnimi pričakovanji. Jože Pacek ima do komasacije veliki podlog zadržek zaradi slabe izkušnje na komasaciji Gorica. Na naredijo tako, ko obljubijo. Pol pa, ko ti enkrat podpišiš, je konc. Zato jaz vem, da ne bom podpisal, pa če bomo pa se enkrat če tožili. Občini zameri, da še ni poskrbela za urejenje novih dostopnih poti na področju Gorice. Skačemo po tistih grabnah, ko gre s traktorjem, z bilo kaj lomiš, da ben ga potaneš, urejen ga po en leti, da bi saj pogliha, če že napeljali, nič niso naredili. Obljubili pa sodi boje. To bi rad povedal, zato sem proti tem. Ker ni pošteno narejeno. Tisti, ki kmetujejo, so v komasacijskem postopku posebej občutljivi na kakovost tal zamenjanih zemljišč, pravi Pacek. Sploh tukaj na našem pulke piščeno, ker je tudi različna zemlja. Tu je težko se komasacijo delati, če krov. En bo dobil, naprimer, boljši, eden pa slabi. Ljudi se bojo še med seboj skregali, prednje bo gotov nič druga. Tako je bilo na komasaciji Gržeča vas. Čeprav je bilo zakonsko določeno število soglasij celo preseženo, je zaradi pritož postopek komasacije ustavljen oziroma razveljavljen. Predvsej pritožbe je prišlo 6 pravzaprav, kar glede na velikost komasacijske območja ni zanemarljivo. Ni se dalo drugače rešiti, tudi komasacijski odbor ni uspel med občani neko ustrezno klimo ustvariti, tako da je 22. julija občina žal umaknila svojo vlogo za uvedbo te komasacije. Tam, kjer je med ljudmi volja in pravo razumevanje tega inštrumenta kmetijske politike, komasacija ni le osnova za rentabilnejše kmetovanje. Hkrati je to priložnost za brezplačno ureditev lastniških razmerij v zemljiški knjigi in na terenu. Marsikdo namreč šele v takem postopku ugotovi, da podatki o njegovi lastnini, ki niso bili posodobljeni več generacij, niso skladni z dejanskim stanjem. Ob koncu avgusta pred 110 leti so v Brežicah predali namenu most na sotočju Save in Krke. Imenovan je bil po cesarju Francu Jožefu. Dolg več kot pol kilometra je bil takrat tretji najdaljši most v monarhiji. Občina se zdaj pripravlja na njegovo temeljito obnovo.
524 metrov dolg most čez sotočje dveh rek je še danes tak kot nekoč, le da je hrastove tlakovce zamenjal asfalt. Podatke o gradnji je v Posavski muzejski vitrini Brežiškega gradu zbrala kustosinja Vlasta Dejak. Načrti so nastali na Dunaju leta 1904. Finančna konstrukcija je bila narejena za 450 tisoč kron. Financirala je pa država, potem dežela, mesto Brežice in pa Brežiški okraj. Otvoritev je bila nadvse svečana. Prišel je kraljevi namestnik, ki je skupaj z glavarjem Atemsom predal most na menu. V analiz zgodovine pa se hrani še ena manj bleščeča prigoda iz dneva otvoritve. Ob otvoritvi je bilo mesto Brežice okrašeno z nemškimi zastavami. Frankfurterce so jim rekli. No, mestna občina je te zastave vsiljevala tudi brežiškim Slovencem, da bi na svoje hiše postavili. Vendar so ti sklenili, da zastav ne bojo obešali in da se tudi na boju slovesnosti odeležili. Namreč to je bil čas teh narodnostnih bojev med Nemci in pa brežiškimi Nemci in pa brežiški Slovenci. No in na ta dan, ko so za brežiški hiš vesele tele plapolale, tele nemške zastave, je pač po mestu hodil nek mož iz Artič in se je potem zapletel v eno to zastavo, bil je nejevolen, je strgal, ampak malo je sledila kazen. Obsodili so ga na 3 mesece zapora, no ampak zavedni brežiški Slovenci so potem ustanovili en sklad, da so pač zbrali denar in ga potem dali družini tega, ki so ga zaprli. V mestnem času je bil most temeljito obnovljen. Dela so se izvajala od leta 1991 do 1996. Denar pa sta zagotovila prometno ministrstvo in občina. Ker most leži ob brežiški elektrarni, je letos podjetje Infra utrjevalo nosilne stebre, zato je zdaj zaprt za motorni promet. V slabem stanju je tudi sama nosilna konstrukcija. Zato smo sedaj naročili še dodatno analizo stanja in jaz upam, da bomo do konca tega meseca dobili. Seveda žal pa moram povedati, da bo ta cena, vsaj po prvih ocenah, verjetno bistveno višja, kot smo planirali. Mi smo planirali za cel most, tako Sava in Krka in pa vse skupne, ki je okoli 300-350 tisoč evrov. Zdaj grobe ocene pa kažejo, da bo verjetno ta sota vsaj enkrat višja. Pri tokratni obnovi prometno ministrstvo finančno ne bo sodelovalo. Sigurno bo to en veliki zalogaj ponovno za občino Brežice. Sem pa prepričan, da ta most v prihodnosti bo dobil predvsem nov pomen za turističnega vidika in drugačnega in tudi logično je, da ko bo enkrat urejena, tudi hidroelektrarna in vse ostalo, da se tudi spodobi, da bi bil urejen ta most, ki krasi na nek način že 110 let tudi občino Brežice. Most je bil za takratni čas brez gradbene mehanizacije zgrajen v rekordnem času. Začeli so spomladi 1905 in ga 25. avgusta naslednje leto slavnostno odprli. Beremo na razstavi v Posavski vitrini. Ta bo imela v bodoče gotovo kakšnega obiskovalca več. Se je Brežiški grad dobil dvigalo. Ja, v bistvu smo zelo srečni, da imamo končno dvigalo. Kajti ta fizična dostopnost je izjemno pomembna za vse obiskovalce, tako za tiste, ki pač so invalidni, tiste, ki malo težje hodijo, za v bistvu starejše, za mlade družine z vozički, ne, v bistvu zdaj lahko tudi te otroke po gradu peljejo, prej je bilo treba pač to puščati spodaj. Za nas, ki kar veliko delamo v vseh teh 3 nadstropjih, za naše uporabnike, se pravi, ki pride kakšno gradivo iskati, ki pride na pogovor, dejansko za vse. To je v bistvu ne samo na en način, da je zdaj to standard, je predvsem resnično pač velika pridobitev in omogoča dostopnost. Nam se je recimo tudi dogajalo, ko pridejo pač ljudje, pa vidijo, da je toliko stopnic, so kar spodaj ostajali. Ne? V nadstropju pa je recepcija z izvirnimi spomeniki, ki jih izdelujejo v muzejski delavnici in gredo dobro v promet. Zdaj bodo šli še bolj, verjamejo v muzeju. Sicer pa se bo še letos pričela preureditev. Recepcijo bodo naredili pri vhodu v grad in predelali sanitarije, pravi župan, saj je investitor občina. Ne le za gibalno ovirane, tudi za druge ranljive skupine je v gradu poskrbljeno. Zato smo s podporo ministrstva nakupili tudi slušne zanke, se pravi za naglušne, priskrbeli 2 dogodka in v septembru še enega, ki je namenjen prav gluhim in naglušnim. To pomeni, da poleg teh slušnih zank zagotavljamo tudi prevod v znakovni jezik skupaj z Društvom gluhih in naglušnih Posavja.
Konec leta bodo odprli še taktilno razstavo, da bodo slepim in slabovidnim predstavili avtorja poslikave Viteške dvorane. Z najrazličnejšimi prireditvami od januarja do danes jih je bilo 141, se je obisk v gradu povečal za 17%. In to največ na račun muzeja. V nedeljo je bil zaključek paraolimpijskih iger, na katerih je Brezovska gora navijala za strelca Damjana Pavlina. Na igrah je sodeloval četrtič. Lok pri Boštanju pa je na avgustovskih olimpijskih igrah dihal za svojega Blaža Janca, ki se je kot član slovenske rokometne vrste prvič udeležil tega najpomembnejšega športnega tekmovanja. Ob vrnitvi z olimpijade so mu Ložani pripravili topel sprejem. Lok se nazaj prebere gol, kar ima v primeru Blaža simboličen pomen, je dejala Tanja Žibert v predstavitvi Blaževih uspehov na olimpijskem tekmovanju. Jaz sem ponosen, da to, kar sem zdaj naredil, je pa dejstvo, da sem komil na začetku svoje karijere. Star sem 19 let, pred mano me še čaka veliko, seveda, če bo zdravje in vse skupaj služilo, tako da meni to ne bo, se pravi, te olimpijske igre stoplo nekaj v glavo, nekaj pretirano. Jaz se bom še naprej trudil, ostal skromen fant in pa poskušal biti še boljši. Njegov prvi trener Bojan Drnovšek v nadaljevanju Blaževih uspehov ne dvomi. Pozna njegove vrline in talent je le eden od njih. Vendar brez dela ne moremo doseči ničesar. In mislim, da ravno to je pri Blažu bilo odločilno, da je v naslednjih letih, ko je prestopil v pivovarno Celje, da je ravno s tem svojim entuzijazmom, res z resnim pristopom dosegel to, kar je dosegel. Dobar, ja, veliko. Smo zadovoljni z njim. Čestitke za uspeh je izrekel tudi direktor Gen Energije, ki je generalni pokrovitelj slovenske rokometne vrste. Najprej sem zelo ponosen kot Ložan, da imamo takega soseda, takega krajana, ki se je razvil vrhunskega rokometaša. In seveda kot sponzor sem ponosen na slovensko reprezentanco, ki v svetovnem merilu pomeni 6. mesto, izremen dosežek, pa ravno tako dosežek predvsem mladih, kar pomeni dobro izhodišče za nadaljne tekmovanje in uveljavljanje na mednarodnem prostoru. Blaž Janc do nadaljnega ostaja v celjskem klubu, če pa bo prišla ponudba iz katerega od petih najmočnejših evropskih klubov, bo treba spakirati kovčke, je povedal navijačem. Medtem, ko se njegova pot komaj dobro začenja, se karijera njegovega posavskega kolega, vratarja Gorazda Škofa, zaključuje. Oddajo zaključujemo s človekom, ki je v nečem poseben. V hribe hodi s knjigo v roki in bere kar med hojo. Početje priporoča tudi drugim, kajti gozdni zrak je za sive celice kot pogonsko gorivo. Prebrano si bolj zapomnimo, kar je vsekakor dober nasvet za študente. Danes 55-letni ekonomist od nekdaj rad bere in rad hodi v hribe. Pred 10 leti je začel razmišljati, da bi prelisičil čas, ki ga terjata obe dejavnosti tako, da bi ju združil. Prvi sem malo to začel doma okrog hiše. Nisem mogel sedeti pa brati knjigo, ampak jaz bi hodil pa bral. Ne? In pa sem pa enkrat jo pa sabo vzel, jaz sem dosti na Bohor hodil, velikrat sem bil v Gornjem Horju. In pač je šlo, pa najprej previdno, hodil sem običajno vedno po istih poteh, tako da zdaj v bistvu te dve stvari istočasno skupaj delam. Ko je s tem začel, si je zadal cilj. In sem si rekel, 200-krat na leto bom šel na Bohor, 5 let do Abrahama, 5x200 bo 1000, ne? In ta zadeva mi je uspela, celo 1400, nekaj taga sem naredil. Prve 2 leta sem samo hodil, potem sem pa začel pa že s knjigo tudi, ne? Se sem me tudi srečevali gor na Bohorju, čudno gledal, kaj pa ta, ne, gor gre, supiha, pa še knjigo zraven bere. Ko je načrt glede Bohorja dosegel in presegel, je za nekaj časa izgubil motivacijo. Nato je odkril stezo Naravni Lok, vzhodni del Bohorja in si spet zadal plan. Tam sem pa potem začel hoditi, gor je tudi ena taka brunarca, kjer je voda noter, da se lahko, ko prideš gor, mečken osežiš. In sem nov plan se spet dal, sem pa rekel, bom pa gor 1000-krat, pa rečma do 60, ampak zgleda, da mi bo to leto že uspelo. Torej 1000 pohodov v 3 letih. Upam, da bom potem še naprej hodil, ko bom cilj dosegel.
tisoč bo pa zdaj lek malce, približno 3 leti, ker 2 leti potem skoraj nič nisem hodil. Nisem se nekako mogel več motivirati, ker sem svoj cilj dosegel, sem bolj doma bil. No, res pa, da mesim tudi bolo, ne, sem malo bolan, ampak imam lekemijo, ampak se v bistvu dobro počutim, ni problem, jaz mi to hoja mi samo koristi. Na teden prebere po 2 knjigi. Zelo rad slovenske avtorje berem, predvsem zdaj 2 meseca nazaj je bil ta Kresnik. Ne. Poskušam vseh, najmanj tistih 10, ko pridejo izbor prebrati pravočasno. Potem v Krški knjižnici imamo eno tako dober izbor najbolj zahtevnih knjig, posavci beremo skupaj. 100 knjig na leto, to je kar precejšnja obremenitev za spomin. Včasih me kdo praša, prav ja, pa si zapomniš, kaj bereš, ne, ker pač veliko knjig preberem. Večje probleme imam, če se doma v dnevno sobo spravim brati knjigo, ki vedno nekje te nekje zmoti. Tu si pa koncentriran na tisto svež zrak, hoja, hodiš rutinirano po isti poti. Kot planinec je na enem nočnem pohodu na Bohor pred leti zlomil nogo. Zaradi knjige v roki pa med hojo še ni utrpel poškodb. Zato tistim, ki imajo radi naravo in knjigo, priporoča, da ga posnemajo. Ni potrebno na veliko govoriti, da se pravi jesenski dnevi bližajo. In ker je Teta jesen vedno pisana, zanimiva in pustolovska, za takšne dejavnosti poskrbite tudi sami. Toliko smo vam pripravili v današnjem posavskem obzorniku. Bodite z nami znova čez 14 dni.